Hvaljen Jezus in Marija, dragi prijatelji, povabim vas, da prisluhnete oddaji Pot poti, kjer nam bodo sestre iz Karmela v Mirni peči predstavile Edith Stein. Povabim vas, da jim prisluhnemo. Drage gledalke in gledalci, prisrčno vas pozdravljamo iz Karmela Marije, kraljice angelov, Mirni peči na Dolenjskem. Z velikim veseljem smo sprejele povabilo, da predstavimo življenje svete Terezije Benedikte od križa, ki jo nekateri mogoče bolj poznate pod imenom Edith Stein. Življenje svetnikov je pričevanje samo po sebi, in čim bolj jih poznamo, tem več nam povedo. Tako slavimo Boga za delo, ki ga je njegova milost izvršila v njih. Kdo je ta velikodušna pričevalka vire, da je sozavetnica Evrope in jo je papež Janez Pavel II. Ob razglasitvi za svetnico 11. oktobra 1998 imenoval izredno hčirko Izraela in zvesto hčirko cerkve. Sveti oče je takrat še dejal: priklanjamo se pred pričevanjem Edith Stein. Razglašamo nepremagljivo pričevanje njenega življenja in smrti. Poleg Terezije Avijske in Terezije iz Lizieja se sestra Terezija Benedikta od križa uvršča v trumo mož in žena, ki so čast karmelskega reda. Rojena v judovski družini ob koncu 19. stoletja, je po mladostnem obdobju nevere in znanstveni filozofski karieri našla resnico v katoliški cerkvi in kot redovnica kontemplativnega reda pri 50 letih umrla v koncentracijskem taborišču. Pobliže si oglejmo njeno pot. V judovski družini Zigfrida in Augusta Stein se je rodilo 11 otrok. 4 so umrli kmalu po rojstvu. Najmlajša Edith je bila rojena v Breslavu, danes v Wroclaw na Poljskem, 12. oktobra 1891, na veliki judovski spravni dan. Pred zadnjim odhodom od doma je pisala zgodovino svoje družine in jo ob svojem rojstnem dnevu na praznik pripisala: moja mati je temu dejstvu pripisovala veliko vrednost in mislim, da ji je to bolj kot vse drugo naredilo njenega najmlajšega otroka posebno dragega. Edith še ni imela 2 leti, ko ji je nenadoma umrl oče. Mama je kot močna žena prevzela skrb za družino in za trgovino z lesom. Edith je leta 1911 v Breslavu maturirala z odliko. Kljub strogi in dobri vzgoji, ki jo je prejela v družini, jo je svet šole, v katerega se je navdušeno poglobila, oddaljil od vere. Ni mogla verovati, da Bog resnično biva. Zato se je 14 leti povsem zavestno in po svobodni odločitvi odvadila moliti. Priznala je, da je bila do 21. leta popolna ateistka. Hotela je svoje življenje oblikovati izključno sama iz sebe, misleč docela na to, da uveljavi svojo svobodo v vseh odločitvah svojega življenja. Na univerzi v rojstnem mestu je leta 1911 upisala germanistiko
zgodovino, psihologijo in filozofijo. O tem času je kasneje povedala. Le malo študentov je tako intenzivno živelo z univerzo, kakor jaz. Kmalu jo je zajela predvsem filozofija, zato se je želela posvetiti izključno njej. Sprejemala ni ničesar, česar ni bilo mogoče z razumom opredeliti, in naj bo to tudi vera njenih očetov. Da bi mogla poslušati predavanja utemeljitelja fenomenologije Edmunda Husserla, je leta 1913 odšla nadaljevat študij v Göttingen. Fenomenologija je najvplivnejša filozofska misel 20. stoletja, ki se vrača k stvarem samim in jim dopušča, da se pokažejo kot to, kar so. Fenomenolog teži za tem, da bi vse, kar biva, videl brez vsake obremenjenosti z ideologijami in podedovanimi miselnimi vzorci. Vendar je bilo to zanjo težko obdobje. Postopoma sem se zapletla v pravi obup. Nisem več mogla iti čez cesto, ne da bi si želela, da me povozi avto in da se ne bi več živa vrnila. Pomagal ji je odkrit pogovor z docentom Adolfom Reinachom. Nanjo je zaradi filozofije vrednot vplival tudi Max Scheler. Po njem se me je prvič dotaknil zame še dotlej neznan svet. Sicer me še ni privedel do verovanja. Odprl pa mi je področje fenomenov, mimo katerih poslej nisem mogla več brezbrižno hoditi. Ko je kot karmeličanka gledala nazaj na ta odsek življenja, je pisala neki benediktinki. Kdor išče resnico, išče Boga, pa če mu je to jasno ali ne. Ob zavzetem študiju je ostala dobra prijateljica in zvesta kolegica, vsem pripravljena pomagati. Rada je imela naravo, izvrstno je plesala in veslala. V neki razpravi je zapisala svoja spoznanja o življenju skupnosti. Kdor se zapre sam vase, kdor svojega notranjega bogastva ne daje svoji okolici, tega ni mogoče šteti za člana skupnosti. Ne odpre vrelcev, iz katerih bi skupnosti lahko pritekale gonilne sile. Zaradi prve svetovne vojne je morala študij prekiniti. Leta 1915 je opravljala službo bolničarke pri nemškem Rdečem križu v Marischweiskirchnu. Istega leta je potem Edith Stein v Göttingenu naredila državni izpit, da bi smela poučevati filozofsko propedevtiko, to je uvod v filozofijo, zgodovino in nemščino. Kratek čas je bila v službi v Breslavu, nato je odšla v Freiburg, kjer si jo je profesor Husserl izbral za asistentko. Po leti 1916 je pri njem z odliko doktorirala na temo o problemu uživljanja. Potrpežljivo in nesebično se je posvetila delu. Uredila je precej Husserlovih rokopisov. Začetnikom, ki so poslušali njegova predavanja, je pomagala premostiti prve težave s tečaji, ki jih je imenovala filozofski otroški vrtec. V juliju 1916 je v frankfurtski stolnici doživela nekaj, česar ni mogla nikoli pozabiti. V prazno cerkev je vstopila preprosta žena in tiho pokleknila v klop. V sinagogah in protestantskih cerkvah je videla molivce le o božji službi.
Tu pa je prišel nekdo v prazno cerkev, kot na zaupen pogovor. Tudi prijateljstvo z družino docenta Adolfa Reinacha ji je prineslo neko nepozabno izkušnjo. Leta 1917 je gospod Reinach pri 35 letih padel na fronti, kmalu zatem, ko je skupaj z ženo prejel sveti krst. Vdova je povabila Edit, naj uredi filozofske rokopise pokojnega moža. Mlada asistentka se je obotavljala, saj je bila prepričana, da se bo morala srečati z družino, zaznamovano in razorano svežimi ranami zaradi izgube moža in očeta. Zato je doživela toliko večje presenečenje, ko je zagledala prijateljičin obraz, sicer od bolečine upadel, pa vendar preobražen od skritega in neizrekljivega veselja. Iz njega je sijala radost vere v Kristusa, križanega in ustalega. Pozneje je zapisala: To je bilo moje prvo srečanje s križem, moje prvo izkustvo tiste božanske moči, ki s križa izvira tistim, kateri so ji pokorni. Otipljivo sem prvič pred seboj videla cerkev, rojeno iz odrešilnega Kristusovega trpljenja, v njeni zmagi nad križem in želom smrti. Do odločilnega dogodka spreobrnjenja je prišlo nekega poletnega večera leta 1921, ko je bila na počitnicah pri zakoncih Konrad Marcius v Bergzabernu, ki sta bila tudi Husserlova učenca. Pomagala je pri obiranju sadja. Naneslo je, da je bila zvečer sama. Iz knjižne omare sem kar naslepo vzela zajetno knjigo. Bil je življenjepis svete Terezije Avilske. Začela sem brati. Knjiga me je takoj pritegnila. Prebrala sem jo v eni sapi. Ko sem knjigo zaprla, sem si dejala: To je resnica. Njena sosestra karmeličanka je ob tem zapisala: V mističnih doživetjih svete Terezije je spoznala svoja lastna notranja izkustva kot resnico. Sedaj je z gotovostjo vedela, kdo se je dotaknil njene notranjosti. Bog sam je razkril svojo skrivnost. Spoznala je Boga, kakor ga poprej ni spoznala. In spoznala je lastne globine, ki so ji bile prej skrite. Naslednje jutro je kupila misal in katekizem ter ju temeljito preučila. Potem se je udeležila svete maše. Vse mi je bilo domače. Vse sem razumela, tudi najbolj preproste kretnje. Častitljiv, sivolas duhovnik je pristopil k oltarju in daroval sveto mašo. Njegova iskrena pobožnost in dostojanstvo sta me vso prevzela. Po maši sem čakala, da je duhovnik opravil zahvalo. Šla sem za njim v župnišče. Brez ovinkov sem ga prosila, naj me krsti. Duhovnik se je prepričal, da je povsem pripravljena. Pripravljen jo je bil krstiti za novo leto 1922. Zakrament svetega krsta je tako prejela 1. januarja 1922 v svojem 31. letu starosti v župnijski cerkvi svetega Martina v Bergzabernu. Gospa Hedvig Konrad Marcius je bila njena krstna botra. Edit si je za krstno ime izbrala ime Terezija, iz hvaležnosti do svetnice, ki jo je pripeljala v katoliško cerkev.
Istega dne je prejela tudi prvo sveto obhajilo. Silvestrovo noč pred svetim krstom je preživela v molitvi. Že takrat je pokazala občudovanja vrednega duha molitve, kar je bilo značilno za vse njeno poznejše krščansko življenje. Čez en mesec, 2. februarja 1922, je prejela zakrament svete Birme v škofijski kapeli v Špajerju. Edit je nekaj mesecev po spreobrnenju preživela v domači hiši v Breslavu. Sicer pa se je v tistih letih ukvarjala tudi s privatnim znanstvenim delom. V tem času, še pred prejemom svetega krsta, se je vsako jutro udeležila svete maše. Vstajala je zelo zgodaj in potiho odhajala iz hiše. Njeno mamo so navdajale tesnobne slutnje. Ko je izvedela, da je njena najmlajša hči postala katoličanka, je bil to zanjo neizrekljivo hud udarec. Neka gospa, ki je od bliže poznala Štajnovo družino, je povedala: "Prepričana sem, da je nadnaravna moč, ki jo je Edit izžarevala, tako vplivala na gospo Štajn, da jo je popolnoma razorožila. Čeprav jo je prizadela smrtna bolečina, je vendar jasno spoznala svojo nemoč, da bi se borila proti skrivnostni milosti. Vsi smo na prvi pogled spoznali, da je Edit postala čisto druga. A vseeno je še vedno, kakor poprej, z veliko ljubeznijo visela na svojci in storila vse, kar je mogla, da se v njenem odnosu do sorodnikov ne bi nič spremenilo." Spreobrnenje Edit Štajn k krščanstvu sovpada z njeno poklicanostjo v karmelski samostan. "Ko sem prejela sveti krst, sem mislila, da je to le priprava na vstop v red. Potem pa, ko sem nekaj mesecev kasneje, prvikrat po krstu, stala nasproti svoji dragi mami, mi je postalo jasno, da ona za zdaj še ne bi mogla prenesti tega drugega udarca. Ne bi sicer ob tem umrla, a to bi jo napolnilo s takšno bridkostjo, da si nisem upala naložiti si odgovornost za to." Tudi duhovni voditelj, prelat Švindi Špajerja, ji je svetoval, naj počaka. Zelo je namreč cenil kulturno dejavnost, katero je Edit mogla razvijati v svetu. Po njegovem nasvetu je leta 1923 za 8 let odšla k dominikankam v Špajer, ki so prav takrat iskale učiteljico za svoj zavod. Deklet, ki so se izobraževale za učiteljice, ni hotela obogatiti samo znanjem, predvsem jim je hotela pomagati, da bi vse svoje življenje oblikovale v Kristusovem duhu. Najbolj je vzgajala svojim zgledom. Znala je uskladiti dve razpetosti, ko je bila do vrha zasuta z delom, ni zanemarila duhovnega življenja. "Moja prva jutranja ura pripada Gospodu. Dnevno delo, ki mi ga On nalaga, hočem začeti s prepričanjem, da mi bo On sam dal moči, da ga dovršim. V tem razpoloženju stopim k Božjemu oltarju. Ne gre zame in za moje malenkostne zadevice. Gre za veliko spravno žrtev. Smem se je udeležiti, v njej se razveseliti. Pri darovanju smem na oltar položiti sebe in vse svoje delo in trpljenje.
ko pri svetem obhajilu pride k meni gospod, ga smem vprašati, kaj želiš, da storim? In kar v tihem pogovoru z njim spoznam za svojo najbližjo nalogo, bom izvršila najprej. Ko po jutranji božji službi začenjam svoj delavnik, je v meni slovesno tiho. Moja duša je prosta vsega, kar bi jo hotelo obremenjevati ali vznemirjati. Napolnjena je svetim veseljem, pogumom in voljo do dela. Močna je in svobodna, ker se je rešila sama sebe. V njej mirno plapola ljubezen, ki jo je vžgal gospod. In čutim nujnost, da ljubezen izžarevam drugim in jih vnemam zanjo. Jasno vidim naslednji del poti pred seboj. Ne vidim sicer zelo daleč, vendar vem. Ko bom prispela do konca tega, kar vidim, se mi bo odprlo novo obzorje. V tem času je v nemščino prevedla vsa pisma angleškega kardinala Newmana. V njegovih delih je našla mnogo pobud. O prevajanju je nekoč povedala. Prevajalec mora biti kakor okensko steklo, ki prepušča vso svetlobo. Samo mora ostati nevidno. Poglobila se je v scholastično filozofijo. Zanimalo jo je, v čem se duhovni svet svetega Tomaža Akvinskega razlikuje od fenomenološkega načina mišljenja. Šele ob svetem Tomažu Akvinskem se mi je posvetilo, da je tudi znanstveno delo Božja služba. Zato sem se mogla ponovno odločiti za resno znanstveno delovanje. Mislim celo, čim bolj je kdo potopljen v Boga, tem bolj more prav v tem smislu iti iz sebe. Če je sam poln Boga, more in mora, če tudi včasih ne vede, vnašati v svet Božje življenje. Predavala je doma in v glavnih evropskih mestih. V bistvu vedno želim podati le preprosto resnico. Kako naj začnemo živeti ob gospodovi roki? Če potem ljudje od mene zahtevajo kaj drugega in mi predlagajo duhovite in visoke teme, jih moram vzeti kvečjemu za uvod. Pomladi leta 1931 se je poslovila od Špajerja, da se je mogla povsem posvetiti znanstvenemu delovanju. Odšla je v Breslav in odlično prevedla delo svetega Tomaža Akvinskega Raziskovanje resnice. Njen učitelj Husserl je dejal o njej: Ne verjamem, da ima cerkev odličnejšega novo scholastika, kot je Edith Stein. Po enem letu, leta 1932, je začela predavati na Nemškem inštitutu za znanstveno pedagogiko v Minstru o problemih novega vzgojnega oblikovanja deklet in o izgradnji človekove osebnosti. Študentke so povedale o njej: Name sta naredili globok vtis njena enostavnost in skromnost. Pri predavanjih je govorila mirno in počasi. Izražala se je jasno in bistroumno. Iz njenega bitja je žarela zgoščena moč. Njen notranja zadržanost je izžarevala bogato duhovno življenje. V ljubeznivem in skromnem načinu, kako je odgovarjala na naše pozdravljanje, je bilo vtisnjeno vse njeno duševno razpoloženje. Dobro se je zavedala napak v svoji okolici
vendar se nad tem ni pritoževala. Bila je tako prepojena z milostjo, da je nemoteno šla mimo vsega tega. A že po enem letu, ko je oblast prevzel Hitler, je bila zaradi svojega judovskega porekla prisiljena opustiti poučevanje, saj je državni zakon zahteval, da se morajo iz vseh javnih služb umakniti vsi, ki niso arijskega rodu. Naenkrat se mi je posvetilo, da je Bog spet enkrat težko položil roko na svoje ljudstvo in da je usoda tega ljudstva tudi moja usoda. Ob tem ni mogla ostati križem rok. Papeža sem hotela prositi za okrožnico o judovskem vprašanju. Moja poizvedovanja o Rimu so mi dala vedeti, da zaradi velikega navala, ker je bilo sveto leto 1933, ni nikakršnega upanja na zasebno audienco. Zato sem svojo zadevo predložila pismeno. Vem, da je bilo moje pismo zapečateno izročeno svetemu očetu. Tudi sem nekaj časa zatem dobila njegov blagoslov zame in moje svojce. Pred velikim tednom je tudi to leto odpotovala v Bojron. Od leta 1928 dalje sem tam vsako leto obhajala veliki teden in veliko noč, ter pri tem zase imela duhovne vaje. Tamkajšnji benediktinski nadopad, pater dr. Rafael Walzer, je bil njen duhovni voditelj. Na poti tja se je ustavila v Kelnu pri neki katehumenki in z njo se je v četrtek zvečer udeležila svete ure v tamkajšnjem Karmelu. Govorila sem z odrešenikom in mu rekla, da vem, da je to, kar je zdaj položeno na judovsko ljudstvo, njegov križ. Večina tega križa ne razume, a tisti, ki ga razumejo, bi ga morali rade volje vzeti nase v imenu vseh. Hotela sem to storiti. Le pokaže naj mi, kako naj to storim. Ko je bila pobožnost končana, sem imela notranjo gotovost, da sem uslišana. Toda v čem naj bi to nošenje križa obstajalo, tega še nisem vedela. Svetovali so ji, naj odide v tujino. Dejansko sem kar kmalu dobila ponudbo za Južno Ameriko. A ko je to prišlo, mi je bila po božji previdnosti pokazana docela drugačna pot. Po vrnitvi iz Bojrona mi je prišlo na misel, da je mogoče zdaj končno prišel čas, da vstopim v Karmel. Že skoraj 12 let je bil Karmel moje hrepenenje. To je od trenutka, ko mi je prišel v roke življenjepis naše svete matere Terezije in naredil konec mojemu dolgotrajnemu iskanju resnične vere. Morala sem potrpežljivo čakati. Postala sem tujec v svetu. In ali ne bi bila moja mati zdaj bolj vesela, če bi vedela, da sem v kakem samostanu v Nemčiji, kot pa v kakšni šoli v Južni Ameriki? Pred prvim pogovorom s karmeličankami v Kelnu sem se umaknila v kapelo in pokleknila v bližino oltarja svete male Terezije. Čutila sem se potopljeno v mir človeka, ki je prispel na svoj cilj. Sestre so imele pomislek, ali bi bil njen vstop mogoče neodgovorno dejanje glede na njeno znanstveno delovanje v blagor naroda.
Ona pa je na to odgovorila: Ne more nam pomagati človeška dejavnost, marveč Kristusovo trpljenje. Imeti delež pri tem, to je moje hrepenenje. Najtežje ji je bilo svojo odločitev sporočiti svojcem. Domov sem pisala, da sem našla sprejem pri sestrah v Kelnu in da bom v oktobru dokončno šla tja. Čestitali so mi k temu kot k neki novi nastavitvi. Zadnja dva meseca pred vstopom je preživela doma. Na železniški postaji me je pričakala moja sestra Roza. Ker je notranje že zdavnaj pripadala cerkvi in je bila z menoj docela eno, sem ji takoj povedala, kaj nameravam. Nobenega začudenja ni pokazala, vendar pa sem opazila, da niti ona ni bila prišla na to misel. Drugi niso postavili nekako 2 do 3 tedne sploh nobenega vprašanja. Moja mati je zelo trpela zaradi tedanjih razmer. Toda kljub morečim skrbem je ob mojem prihodu spet zaživela. Ko se je iz prodajalne vrnila domov, je rada s svojim pletenjem v rokah sedla poleg moje pisalne mize in govorila o vseh svojih hišnih in poslovnih skrbeh. A jaz sem si vedno morala misliti, če bi ti vedela. Na prvo nedeljo v septembru je prišlo vprašanje, ki sem ga že dolgo pričakovala. Kaj boš delala pri sestrah v Kelnu? Živela bom z njimi. Od tedaj naprej je bilo konec miru. Nekakšna mora je pritiskala na vso hišo. Zadnji dan, ki sem ga preživela doma, je bil 12. oktober, moj rojstni dan. Bil je to hkrati judovski praznični dan, sklep šotorskega praznika. Mater sem spremila k bogoslužju, ker sva hoteli ta dan kolikor le mogoče preživeti skupaj. Potem je prišlo slovo. Končno se je vlak premaknil. Zdaj je bilo to, o čemer sem si komaj upala sanjati, vendarle stvarnost. Ni se me moglo polastiti viharno veselje. Zakaj takega je bilo preveč strašno to, kar je bilo za menoj? Toda bila sem globoko pomirjena, v pristanišču Božje volje. 14. oktobra 1933, po prvih večernicah pred praznikom svete Terezije Velike, so se klauzurna vrata končno odprla. V globokem miru sem prestopila prag gospodove hiše. Sestra Terezija Margareta srca Jezusovega, s katero sta bili skupaj v novicijatu, je zapisala o njej: Mi, mlade sestre, nismo niti slutile, kdo je 42-letna postulantka Edit. V Karmelu je bila kakor riba v vodi. Resne obrazne poteze, zaradi zelo trdega slovesa od doma, so se razvedrile. Kmalu je vsem povedala, da je judovskega rodu. Prej so to vedele le predstojnice in to pojasnila z največjo ljubeznivostjo. Če moram jaz sedaj nositi skupaj s sestrami veselje in trpljenje, potem morajo tudi moje sosestre biti sposobne, da z menoj delijo veselje in trpljenje. In morajo torej vedeti, da sem judinja. Skupaj z nami se je trudila,
da bi vedno globje prodrla v redovnega duha. Korno molitev, premišljevanje in delo. To se je v potekanju dneva menjavalo. Kakšno veselje je bila korna molitev. Že od krsta naprej je vsak dan molila brevir. Sedaj ga je mogla moliti in peti v skupnosti sester. Kako zelo je ljubila psalme, te tisočletne molitve Božjega ljudstva, kateremu je tudi sama pripadala. Sestra Terezija Benedikta se je zavedala izvoljenosti za Izraelovo hčer, če tudi vedno v največji skromnosti. Samozavest, da je nemška judinja, ji je podeljevala veliko izžarevajočo moč. Ne le pri korni molitvi, ampak tudi pri premišljevanju je napravljala vtis docela v Boga zatopljenega človeka. Ona sama je o svoji molitvi mislila in govorila zelo zadržano. Če si me predstavljate na mojem mestu, potem prosim brez belega plašča. V starem rjavem habitu, čisto majhno na tleh. Tako tudi moja premišljevanja niso visoki poleti duha, marveč so večinoma zelo skromna in preprosta. Najboljše pri tem pa je hvaležnost, da mi je to mesto podarjeno kot zemeljska domovina in stopnica k večni domovini. Vsakdanik postulantke Edit je poleg molitvenih ur obsegal tudi ure marljivega dela. Največ pozornosti so v času njenega bivanja v Kelenskem Karmelu zahtevala njena znanstvena dela, predvsem predelava začetnega zasnutka za delo Končna in večna bit. Tam je zapisala: Več kakor pot filozofskega spoznanja nam daje pot vere, Boga osebne bližine, ljubečega in usmiljenega, ter gotovost, ki ni lastna nobenemu naravnemu spoznanju. A bila so tudi hišna dela, ko je bilo treba pometati in čistiti hišo. Vsaka sestra je bila zadolžena za določen del hiše. Tudi novi postulantki Edit je bil dodeljen njen delež. S kakšno gorečnostjo je čistila, s kakšnim naporom in s kakšno nespretnostjo. A se je naučila, kako uporabljati metlo za pometanje, kako se skrpo pobrišejo tla, ne da bi bil človek sam, ob koncu dela premočen kakor cunja. To je šola ponižnosti, če mora človek delati reči, ki jih le z velikim naporom uspe zelo nepopolno spraviti skupaj. Pri tem ni nikoli izgubila humorja. Dragoceno je bilo, ko se je pri razvedrilu norčevala iz teh svojih postulovščin. Z druge strani ji je bilo žal, da v mladih letih sploh ni bila poučena, kako se lotiti nekaterih hišnih opravil. O preobleki na nedeljo dobrega pastirja 15. aprila 1934 je prejela novo ime, sestra Terezija Benedikta od Križa. Prijateljici redovnici je zaupala, da je to ime prinesla s seboj v hišo. Saj sem pod križem razumela usodo Božjega ljudstva, ki se je takrat začela naznanjati. Mislila sem si,
tisti, ki razumejo, da je ta usoda Kristusov križ, jo morajo vzeti nase v imenu vseh. Danes vem več kakor pred svojim vstopom o tem, kaj se pravi biti zaročena z Gospodom v znamenju križa. V nekem pismu ob koncu novicijata je zapisala: Na vprašanje, kako sem se privadila na samoto, se moram le nasmehniti. Večino svojega življenja sem bila veliko bolj osamljena, kakor sem tu. Ne pogrešam ničesar, kar sem pogrešala v svetu. Imam vse, kar sem zunaj pogrešala. Neprestano se moram Bogu le zahvaljevati za nezasluženo, nad vse veliko milost redovniškega poklica. Sestra Terezija Margareta se je spominjala, kako se je sestra Terezija Benedikta od križa povsem vključila v skupnost, kar za njo gotovo ni bilo lahko, saj si je vse življenje sama razporejala čas. Živeč iz močnega duha vere, je zelo veliko prednost dajala kreposti pokorščine. Znala se je tako popolnoma podrediti in prilagoditi, da sploh ni vzbujala pozornosti. Na velikonočno vigilijo 21. aprila 1935 je izpovedala prve zaobljube za 3 leta. Tega dne se je počutila kakor jagnjetova nevesta. Slutila je trpljenje. V govorilnici je povedala prijateljici: Zagotovo me bodo še od tod odvedli. Vsekakor ne smem računati, da me bodo tu pustili v miru. Sestra Terezija Benedikta je v srcu nosila tiho bolečino. Nikoli se ni pritoževala, da ji mama dolgo ni odgovorila na nobeno od mnogih pisem. Le v pismih sestre Roze je bil včasih tudi kratek pozdrav. Potem pa je nekega dne prišlo pisemce za sestro Terezijo. Kmalu zatem je prišlo sporočilo, da je gospa Stein hudo zbolela in umrla 14. septembra 1936. Sestra Roza se je že prej poučila o katoliški veri. Po materini smrti je hitela v Keln, da bi prejela sveti krst. To je bilo na sveti večer leta 1936 v bolnišnični kapeli. Sestra Terezija Benedikta se je mogla udeležiti te slovesnosti, ker je bila zaradi poškodbe na zdravljenju. Na veliki četrtek 21. aprila 1938 je sestra Terezija Benedikta od križa naredila večne zaobljube in nekaj dni zatem prejela črn pajčolan kot znamenje dokončne pripadnosti Bogu v karmelskem redu. Na spominsko podobico je napisala misel svetega Janeza od križa iz duhovne pesmi: Moj edini poklic je odslej samo bolj ljubiti. Jeseni so se razmere za Jude izredno zaostrile. 9. novembra 1938 so nacisti izgnali Jude iz njihovih hiš in požigali hiše. Da ne bi svojega samostana spravljala v nevarnost, je prosila, naj jo premestijo v sestrski samostan Echt na Nizozemskem, ki so ga leta 1875 ustanovile kelnske karmeličanke. V nekem božičnem pismu je zapisala: Čim bolj se temni okrog nas, tem bolj moramo odpreti svoje srce za luč od zgoraj.
31. decembra se je poslovila od ljubljene skupnosti v Kelnu zibelke svojega poklica. Človeške tolažbe ni, toda tisti, ki naloži križ, zna breme narediti sladko in lahko. V nekaj mesecih se je ob 6 jezikih, ki jih je obvladala, naučila še nizozemskega. Na cvetno nedeljo leta 1939 je svojo priorico prosila dovoljenja, da bi se smela darovati Jezusovemu srcu kot spravna žrtev za resnični mir. 9. junija 1939 je napisala svojo oporoko, ki se konča z naslednjimi besedami. Že zdaj z veseljem sprejemam smrt, ki mi jo je namenil Bog v popolni podreditvi njegovi najsvetejši volji. Prosim Gospoda, da bi sprejel moje življenje in smrt v njegovo čast in poveličanje, za vse zadeve najsvetejših src Jezusa in Marije in svete cerkve, posebno za ohranitev, posvečenje in spopolnitev našega svetega reda, posebej Karmela v Kelnu in Ehtu, v spravo za nevero judovskega ljudstva in za to, da bi njegovi sprejeli Gospoda in bi prišlo v veličastvu njegovo kraljestvo, za rešitev Nemčije ter za mir sveta. Končno za moje svojce, žive in mrtve, in za vse, ki mi jih je dal Bog, da bi se nobeden od njih ne pogubil. Po leti leta 1940 je za njo v Eht prišla tudi njena rodna sestra Roza. Kot skrbna gospodinja je v samostanu zvesto opravljala službo vratarice. Od doma so prihajala jobovska poročila. Brata Pavla in sestro Frido so odpeljali v taborišče, drugi so se rešili z begom v Ameriko. Vse stiske, za katere je izvedela, je sestra Terezija Benedikta od križa vključevala v svojo molitev. Ko je tudi Nizozemsko zajela druga svetovna vojna, se je zavedala negotovosti svojega lastnega položaja in položaja svoje sestre Roze. Pripravljala se je, da bi odpotovali v Švico, vendar so se pogajanja zavlačevala. Da bi se umaknila v skrivališče, je hvaležno odklonila. V pismu prijateljici redovnici je zapisala: Zaupam, da je Gospod sprejel moje življenje. Vedno znova moram misliti na kraljico Estero, ki je bila prav zato vzeta iz svojega ljudstva, da bi stala za ljudstvo pred kraljem. Jaz sem le uboga in onemogla, majhna Estera. Toda kralj, ki me je izvolil, je neizmerno velik in mogočen. To je moja tolažba. Nadaljevala je s svojim znanstvenim delom. V jeseni leta 1940 so ji predstojniki naročili, naj napiše delo o svetem Janezu od križa. Povod za to je dala bližajoča se 400-letnica svetnikovega rojstva 1542 do 1592. Sestra Terezija Benedikta je začela zbirati gradivo in se takoj lotila dela, ki mu je dala naslov Znanost križa. Proti koncu leta 1941 je zapisala:
Znanost križa moremo pridobiti le, če križ temeljito začutimo. O tem sem bila prepričana od prvega trenutka dalje in sem iz srca rekla: Ave crux, spes unica. Pozdravljen križ, naše edino upanje. Nekaj misli iz te knjige. Križ je pot v zedinjenju z Jezusovim življenjem. In ta pot obstaja v tem, da ga pospremimo v Getsemani in na Kalvarijo. Križ ni sam sebi namen, marveč sredstvo, da dospemo do polnosti življenja. Križ odpre nebeška vrata in je pogoj za vstajenje. Križ je sredstvo za to, da napravimo v svojem srcu prostor za Boga. Kajti trpljenje očiščuje in oprosti človeka vsega, kar ni Bog. Križ je edina pot do srečanja z Bogom, kajti vodi nas v globoko temino vere in zahteva od nas, da se predamo v njegove roke. Kajti, čeprav je nedoumljiv, je vendar vedno poln usmiljenja in zvestobe. Sestre so povedale, da je pisala še zadnji dan, potem pa vsebino potrdila z lastnim pričevanjem mučeniške smrti. V juliju 1942 so nizozemski škofje obsodili preganjanje Judov. Iz maščevanja so nacisti v nedeljo 2. avgusta prijeli vse katoliške Jude, tudi sestri Edit in Rozo. Zadnje besede, ki so jih so sestre slišale iz svetničinih ust, so bile namenjene sestri Rozi, ki jo je prestrašena čakala ob samostanskih vratih. Podala ji je roko in rekla: Pridi, greva za naše ljudstvo. Pozno zvečer sta prišli v zbiralno taborišče Amersfoort. Naslednjo noč so ujetnike prepeljali v taborišče Westerbork na severu Nizozemske. V kratkem pismu 5. avgusta sporoča sestram: Zaupamo v vašo molitev. Tu je tako mnogo ljudi, ki potrebujejo nekaj tolažbe in jo pričakujejo od sester. Sestra Terezija Benedikta je poskušala storiti vse, kar je v takem položaju človeško še možnega, da bi tolažila in krepila prestrašene ljudi. Zavzela se je za otroke, katerih matere je trpljenje tako silno prizadelo, da niso spravile skupaj moči, da bi zanje skrbele. Dejala je: Naj pride karkoli, pripravljena sem na vse. Ljubo dete Jezus je tudi tukaj med nami. V svojih zadnjih vrsticah iz taborišča, zapisanih 6. avgusta, je prosila za naslednji del brevirja in dostavila: Doslej sem mogla sijajno moliti. V petek zjutraj, bil je prvi petek 7. avgusta 1942 na vse zgodaj, so vse internirane katoliške Jude, približno 1000 oseb, stlačili v živinske vagone in jih prepeljali v taborišče Auschwitz. Mlade so odvedli v delovno taborišče, vse ostale pa takoj ob prihodu, v nedeljo 9. avgusta 1942, pomorili s plinom in njihova trupla sežgali. Poročilo pravi, da so Judje šli v smrt pojoč psalme, tako da je bilo njihovo petje slišati daleč tja čez prostrani taboriščni prostor.
tudi sestra Terezija Benedikta od križa ni mogla v tej uri vzeti nazaj ničesar od svoje predanosti Bogu. Postala je docela eno s svojim gospodom na križu. Kakor jo je Bog dvignil do najvišjih višin mističnega življenja, tako jo je tudi vzel noter v poslednjo in skrajno hojo za Božjim sinom na križu. On jo je izpopolnil in jo podaril svoji cerkvi kot od križa blagoslovljeno. 20 let po smrti sestre Terezije Benedikta od križa se je v Kelnu začel postopek za razglasitev za blaženo. 15. februarja 1986 je komisija kardinalov, ki so sodelovali v postopku, predložila svetemu očetu Janezu Pavlu II. Prošnjo, naj se postopek beatifikacije za Božjo služabnico nadaljuje v redu mučencev. Sveti oče jo je tako že 1. maja 1987 v Kelnu razglasil za blaženo, 11. oktobra 1998 pa v Rimu za svetnico. 1. oktobra 1999 je bila skupaj s sveto Katarino Sijensko in sveto Brigito Švedsko razglašena za sozavetnico Evrope. Njen praznik obhajamo 9. avgusta. Drage gledalke in gledalci, hvala vam, da smo skupaj prehodili življenjsko pot svete Terezije Benedikta od križa. Želimo vam, da bi po njenem zgledu vsako svojo misel, besedo, dejanje, vsak dih in utrip srca položili v Gospodovo roko in se dali voditi njegovi ljubezni. Našemu pozdravu iz Karmela v mirni peči dodajemo samo še prošnjo. Sveta Terezija Benedikta od križa, prosi za nas in za vso Evropo. Rad bi se zahvalil predstojnici sestri Pavli in vsem karmeličankam za sodelovanje v oddaji Pot poti. Želim vam obilo Božjega blagoslova na vaših življenjskih poteh in vas pozdravljam z lepim krščanskim pozdravom. Hvaljen Jezus in Marija.